lep pozdrav tudi z moje strani. Tema, ki odpira današnji simpozij, je malce manj optimistična kot uvodni nagovori, ker se bom ukvarjala z materjami z nezakonskimi otroci ob koncu 18. in začetku 19. stoletja. Gre za socialno skupino, ki postane v tem času pomembna samo zaradi ene stvari, zaradi otrok, ki jih rodijo, in to samo zato, ker pač absolutistična država potrebuje en segment otrok, to so moški del otrok za vojake, in začenja vpeljevati neke nove politike ravnanja z njimi, s tem pa v bistvu naslavlja tudi izrazito negativne stereotipe, ki so v družbi prisotne do takšnih mater in takšnih otrok. Začela in uvodoma bom to predstavitev začela z možnostmi življenja nezakonskih mater, kot se vidi iz gradiva, ki je na voljo o življenju teh mater. V bistvu najbolj izpovedno gradivo, ki se ga večkrat poslužuje in ki je metodološko dostikrat zelo izzivalno in daje navidezen vides, da v bistvu so vse zapisane informacije o njem, bomo rekli, tonski zapis tistega, kar je bilo resnično izrečeno, so sodni protokoli. Zakaj to že takoj uvodoma predstavljam? Zato, ker v bistvu tudi en povod za, bomo rekli, raziskovanje nezakonskih mater je tudi že en objavljen članek v slovenskem zgodovinopisju iz začetka 19. stoletja, ki me je takrat, ne samo zato, ker sem že poznala nekaj dodatnega gradiva, ki ga avtor ni upošteval, ampak tudi zaradi same strukture članka in povednosti ali pa sporočila, ki ga članek daje, ob recimo nekem, tako bomo rekli, spet iluzornem navajanju pozitivističnih dejstev, kaže na to, da v bistvu moramo biti zgodovinarji zelo pozorni in zelo metodološko podkovani, ko se lotimo tovrstnih člankov. Drugi vir, ki pa je enako izpoveden, je pa veliko bolj tragičen, kaj se prinaša samo tragične usode mater, so pa v bistvu prošnje, ki prihajajo od začetka 19. stoletja na deželne organe, prošnje za plačilo, bodi si oskrbe v porodnišnici, na denišnici, bodi si za, bomo rekli, otroke, ki so v bistvu, ki doživljajo v bistvu usodo nezakonskih otrok. Pravi, ki so bili rojeni recimo v 70-ih, 80-ih letih 18. stoletja in so v začetku 19. stoletja v nekem trenutku del neke institucionalne oskrbe zlasti porodnišnice in bolnišnice. Torej, in med v teh virih se kot socialni in poklicni status ponavadi najde nezakonske matere kot nekdane dekle ali kot tiste, ki so samo za določen trenutek prekinile svojo službo in odšle roditi nezakonskega otroka. Najde se jih kot kmečke, tudi vidim, da smo prehitro internetili, kot kmečke ali obrtniške hčere, lahko se jih najde kot hčere meščana. Pri vseh teh socialnih statusih pa je za samo usodo teh mater zelo pomembno, kakšen je njihov ekonomski in kulturni status. Se pravi, ali prihajajo iz mesta, ali prihajajo iz podeželja, v bistvu ali so njihovi starši bolj premožni, ali so manj premožni in bomo rekli, najbolj tragične so usode dekel. Torej, kakšna zdaj usoda čaka tako mater in takega otroka v tem času, spet na podlagi teh, bomo rekli, življenjskih usod, ki jim sledim v teh virih. Torej, ena možnost je, da rodijo v porodnišnici, če so revne, v bistvu določijo večino dekel, pa tudi večino podeželskih hčera, ker je v bistvu ta oskrba v porodnišnici drugače zelo draga.
Bom v nadaljevanju, če mu lahko, bom povedala malo teh številk, ampak to so ogromne številke za neko tudi podeželsko prebivalstvo. Zato mora svojo, taka neka zakonska mater, mora svojo, bom rekli, brezplačno rojstvo v porodnišnici in to, da njenega otroka dajo v porodnišnice v rejniški sistem oziroma najprej v tako imenovano najdišnico, ampak to je prehodna ustanova, iz katere otroke oddajajo v rejništvo na deželo. Se pravi na podeželje, se pravi najprej mora služiti kot dojilja, na to se lahko vrne na prejšnjo delo, v prejšnje življenje. Imamo primere, ko se to zgodi. Lahko rodi pri svojih starših, pogosto je to samo še mater, lahko je že vdova, lahko je, tudi take primeri so, lahko je bila tudi že njena mati, v bistvu je ta bomo rekli, porodnica, že nezakonski otrok. Kar kaže na nekaj, in tukaj sem hotela že tukaj podariti v izhodišču, da obstajajo tudi stiki med nezakonskimi materinami in njihovimi nezakonskimi otroci. Je pa treba opozoriti, in to bom pokazala tudi v naslednjih primerih, da so taki primeri povezani z veliko stigmo in da tudi lahko mati, ki je že imela nezakonskega otroka, zelo grozi svojih črki, ki ima tudi nezakonskega otroka. Ravno in primer bomo upam, da bomo prišli do njega do konca. Se pravi, naprej, naslednja možnost je, da v bistvu tako dekle rodi v svoji primarni družini, se pravi, ne gre za družino že njene matere, nezakonske matere, ampak čisto normalno družino in da se zahteva preživljanje otroka od očeta, se pravi od tega, ki je oče otroka. Ne boste verjeli, če tudi je to čas pred, bomo rekli, temu sodobno genetiko, so bili očetje, ki so priznali svoje otroke in niso tako redke tožbe pred civilnimi sodišči za preživljanje tega otroka. Spet je to zelo odvisno od socialnega statusa same družine, od samega procesa, v katerih pride do te nezakonske nosečnosti, če je prišlo prej že za neko dogovor o poroki. Taki dogovori so zelo značilni že za celoten zgodni novi vek in ne boste verjeli, že v začetku 16. stoletja imamo pred civilnimi sodišči tožbe za vzdrževanje takih nezakonskih otrok. To je tak segment, ki je zelo neznan v slovenski zgodovini in zato se nekrat ga posebej poudarim. Lahko se recimo taka nezakonska mati, če tudi je stigmatizirana po rojstvu nezakonskega otroka, poroči in ta poroka je lahko včasih tudi v zelo bližnem tem, bomo rekli, ruralnem okolju, kar je glede vse stigme včasih tudi nenavadno, ampak verjetno tukaj zopet povezano z v bistvu socialno mrežo in socialnim statusom družine, iz katere izhaja te nezakonska mati. Zdaj, zaenkrat za te primere, ki jih imam, ne vem, starost zakoncev poroki ni znana, je pa dejstvo, da ponovadi take nezakonske matere z otroci se poročijo prej z vdovci, prej starejšimi vdovci, z vdovci z majhnimi otroci, ki potrebujejo v bistvu nadomestno ženo in mater. Tako da v bistvu je tukaj tudi ta segment precej pomemben. Lahko se pa tudi včasih take matere poročijo že v bistvu v poznih srednjih letih z nekom, ki je tudi v poznih srednjih letih in je v bistvu taka poroka, v bistvu tudi ena strategija v bistvu življenja v starosti. No, zadnja možnost je rojstvo v nedomačem okolju. To se lahko zgodi pri delodajalcu ali pa popolnoma anonimnih ljudeh. To so tudi zgodbe, ki jih že zelo dobro poznamo. Recimo pri anonimnih ljudeh je tak primer Dolina pri Trstu, zelo značilna, zato ker je v bistvu blizu tržaška porodnišnica. Lahko je tudi ta mati, spet nezakonska, rojstvo v nedomačem okolju, lahko je tudi neka strategija bogatih meščanov in plemstva, se pravi, da se skrije to poroko. Kakšne so potem življenjske perspektive za take otroke? Lahko otrok nima stika z materjo, lahko primarna družina matere noče poznati, lahko se zgodi, da ima taka mater tudi več nezakonskih otrok, ki živijo z njo in se, to pa tukaj je pa več takih usod, da se v bistvu taka nezakonska mater sedli iz enega urbanega okolja od drugega in ti otroci nekateri preživijo, večina jih pa že v bistvu bomo rekli, že v zgodnem otroštvu ali pa poznem otroštvu
umre in take matere so zelo pogosto zaprte. Jaz vam lahko dam en primer in par študij, ki so narejene, kjer se tega segmenta ne obravnava. Berači in postopači so ponavadi moški, ženske v takih vzorcih ni, zato ker ženske ponavadi označijo kot vlečuge. Kot malce, da imate občutek, kako je družba nastrojena proti... zdaj pa noče iti naprej. Bo še tam. Torej, kje pa, jaz sem se ves čas spraševala, se pravi, mi bomo tako naredili en tak uvod, mi vemo, da prva porodnišnica v bistvu v širšem slovenskem prostoru, ki pa bistveno vpliva tudi na prakse, se pravi, vseh ostalih okoliških dežel, je ustanovitev porodnišnice v Trstu leta 1769. Jaz sem se dosti časa spraševala, kje v bistvu so te zakonske podlage, da se v bistvu taka ustanova ustanovi v Trstu. Res je, da prej do neke reorganizacije celotne socialne oskrbe v Trstu, ampak v bistvu šele, ko sem pripravljala tale referat, vam pa moram lepo povedati, da šla še enkrat brat vir, ki ga mi poznamo iz enega čisto druge perspektive, se pravi kazenski red Marije Terezije, tako imenovana Terezijana, ki je znana zlasti potem, da je to izrazito nazadnjaški in rigorozen kazenski red, ja, ampak ima kakšno izjemo in ta velika izjema je v bistvu obravnavanje detomorjivk, ki jih seveda zelo rigorozno obravnava jih po enem takem prav drakonskem zakonu iz leta 1713, kjer res v bistvu grozne kazni upeljuje ravno z detomorjivke in ne samo upeljuje, se jih v bistvu tudi kazenska praksa tudi na Kranjskem kaže, da se so vse te kazni udejanjale in ne samo to, ko pride do reform tega kazenskega sistema, ekstra sprašujejo po samo zgolj nekaj kazenskih patentih, če jih poznajo v določenem področju in eno od patentov, za katere posebej zahtevajo, da se preveri njihovo poznavanje, ravno ta drakonski zakon za kazni detomorjuk. No in ta isti člen, ki vsebuje, se pravi opredelitev zločina detomora, ima na svojem zaključnem delu eno celo vrsto napotkov in zahtev, od tako staršev kot v bistvu sodnih in javnih oblasti po zaščiti nezakonsko nosečih mater. Od tega, da mora babice priseči molčečnost v svojih, bomo rekli, varovankah, da ne smejo za nobeno žensko javno razglasiti, da je rodila, do tega, da so v bistvu tako javne oblasti kot sodne oblasti tiste, ki morajo taki nezakonski nosečnici nuditi neko zaščito in, bomo rekli, temu tudi anonimnost in poskrbeti, da bo tako dekle, bom rekla dekle, oziroma taka bodoča mati, rodila čim bolj anonimno in da bojo poskrbeli tudi tega otroka. In še eno zelo pomembno določilo je, da v bistvu je treba, ja, tudi je treba kaznovati take matere, ampak kaznovati jih je treba diskretno in v privatni sferi, ne več javno. Zdaj, tisti, ki ste bolj spoznate tudi etnologijo, točno veste, da v bistvu te drakonske kazni nezakonskih mater obstajajo še zelo daleč v 19. stoletje. Marsikdo pozna podobe, tudi filmske podobe Agate Schwarzkobler in treba je povedati, da v bistvu kljub takim zahtevam v določenih okoljih te prakse javnega kaznovanja nezakonskih mater obstajajo. In obstajajo še daleč od 19. stoletje in obstajajo tudi pričevanja in etnološko gradivo, ki, bomo rekli, obstoj teh kazni, če tudi niso dovoljene, dokazujejo. Naprej. No in še, mogoče še ena stvar dodatna, da jo pozorim na koncu. Ko so bile vsa ta navodila določena v Terezijani, je bilo določeno tudi, da so v bistvu vse tiste, ki bojo kršili te prepovedi, kaznuje skladno šleni o sojenju detomorjivka, seveda z prilagojeno okoliščinam. Se pravi, v bistvu šlo je za en tak zelo inovativen zakon za nekako, kakor je bil v drugih segmentih zelo rigorozen, ki pa v bistvu je zelo počasi spreminjal prakso. No, zdaj o tržaški najdenišnici in porodnišnici sem že nekaj povedala.
Leta 1787 sem zavijo tudi z ustanovitvijo civilne bolnišnice v Ljubljani, ustanovijo tudi ljubljansko porodnišnico in z njo povezano najdenišnico. Zakaj je zdaj Kranjska v tem času tako napredna? Mogoče je eden od odgovorov zelo pragmatičen. V bistvu, če tudi obstaja, bomo rekli, da bomo to izhodišče, da je treba poskrbeti za nezakonsko noseče ženske, pa ni sredstev, ne za njihovo oskrbo, niti ne za oskrbo teh otrok. In v bistvu tržaška porodnišnica je od čega začetka, od leta 1770, veliko otrok pošilja ali pa veliko otrok odhaja v rejniški sistem na Kranjsko. In v bistvu pa tržaška porodnišnica kar od kranjskih oblasti zahteva, da pač poskrbijo za podporo tem otrokom, ker to je treba še povedati, rejniški sistem je narejen tako, da v bistvu rejniški starši za vzgojo teh otrok dobijo določena sredstva. In to postane v začetku 19. stoletja tudi en zelo pomemben način, kako preseči krize, ki nastane na začetku 19. stoletja zaradi vojn, zaradi bankrota države in zaradi hude lakote, ki v tem času vlada na tem področju. Še malce naprej. Če ne bomo prišli naprej, sem pa rekla, da saj še tole bom pa opozorila, se pravi na materinstvo, se pravi... Bo. Tri minute, pol, sem osnovič, samo še za to. Torej, vsi vemo, za nekaj bom rekli čiste osnove o razsvetljenstvu, vemo, da pač razsvetljenstvo vzpostavlja neke naravne principe in materinstvo sodi v ta segment kot nekih naravnih čustev, naravnih dolžnosti matere. To je ena tema, ki se bo pojavljala še celo 19. stoletje in še daleč v 20. stoletje. Zdaj, vsi vemo, da to obstaja naravni teorij, na ravni državne, bomo rekli, politične, filozofske teorije, ne pa na ravni prakse. No, jaz sem v bistvu ravno zaradi teh tem, ki so me vse čas že zanimale, je pa res, da to je včasih težko, da se pride do takih virov. V enem sojanju Detomorjuke že z konca 18. stoletja, primerov je malo, ampak kakšen se ohrani, pa tudi tak je zelo izpoveden. Spravi, gre za primer iz Kranjske, gre za vprašanje, koliko vprašanje odgovornosti matere od te Detomorjuke za v bistvu zaščito te nezakonske hčere. Je res, da je že to čas po uveljavitvi konstitucijo Criminalis Theresiana iz leta 1781, se pravi, to je 11 let po uveljavitvi tega zakona. Sodni primer izhaja iz Kočevja. In tukaj mater te Neže Krumpkin, ki v bistvu umori svojega otroka takoj po rojstvu, sprašujejo, zakaj v bistvu ni poskrbela, zdaj to mogoče treba še to povedati, gre za ta tip mater, za ta tip hčere, ki živi pri materi. Spravi, je še del tega osnovnega družinskega jedra. Sicer načeloma je veljalo v 19. stoletju sploh, ampak vidite tudi že v 18. stoletju, da je v bistvu pod, bomo rekli, oblastjo ali pa tudi odgovornostjo družine hčerka do tistega, mislim, ves čas, dokjer se ne poroči. Zdaj, če mi gledamo zdaj pa neko socialno oskrbo, vidimo, da to niti približno ne velja, ampak v bistvu v teh sodnih primerih, ko se je zgodil tak primer, pa se v bistvu od to sodno odgovornost staršev uveljavlja. Tukaj gre za družino tudi, ki je v bistvu, ker sta živa tako oča in mati še. No in zdaj tukaj to mater od te Neže sprašujejo, zakaj v bistvu ni poskrbela za to hčerko, za katero je bilo jasno, da je noseča in je mati tudi vedela, da je noseča. Zakaj je pustila, da v bistvu ostala sama, ona je šla pa, to je bila porod se zgodil v nedelo, ona je šla pa k maši v bolj oddaljen kraj. No in potem v bistvu, ko so delali referat o tej odgovornosti te matere, je sodnik napisal noter v opredelitev te njene kazenske odgovornosti, da je v bistvu bila dolžnost za človekoljubnosti, da bi pač ona poskrbela za svojo hčerko in da je del te človekoljubnosti tudi pomoč drugim, posebej pa še hčerki, lastnih hčerki in to po svojih najboljših močeh. In da bi mogla to pomoč nuditi tako po svojem naravnem zakonu, kot po naravnem zakonu materine dolžnosti do hčerke.
In v bistvu ta naravna dolžnost materine, dolžnosti do hčerke je v bistvu v tem sodnem protokolu oziroma v tem opredeljevanju tega sodnega protokola opredeli ta sodnik dvakrat. In trdi, ne, pol še enkrat, da je v bistvu po zakonih človeštva in razuma kršila potrjene zakone matere in človeštva. Tako da v bistvu imamo res v tem že zelo zgodnem času eno zelo pomembno, bomo rekli temu, tudi politično agendo, ki se potem vleče daleč v 19. stoletje, kako je materinstvo kot tako naravna dolžnost in ne glede na, bomo rekli, neke kulturne, družbene okoliščine, so matere tiste, ki morajo poskrbeti za svoje otroke, ne samo v rojstvu otroka, ampak v bistvu tudi že za, bomo rekli, odrasle otroke. Tukaj vam pa bo zdaj tole svoje predavanje zaključila in se zahvaljujem za v bistvu en tak motiv, da sem se spet lotila te teme po več kot 10 letih in mislim, da bom, ko končam s drugimi dolžnostmi, tudi to čim prej objavila, ker so res dobre stvari. Hvala lepa. Lepo zdravljeno.